Ali pa šalčko, pijem pa zeleni čaj, oziroma mačji čaj. In danes bom govorila o ciljih. Zakaj? Ker cilji so ful pomembni, če si hočeš uresničiti svoje sanje. Okay? Ker če nimaš dovolj velikih ciljev, ti ne bo uspelo. Žal, ne bo ti uspelo, če ciljev nimaš. Tako da danes bomo šle prav, bomo razčlenile vse, kaj si moraš napisati, na koncu boš dobila tudi nalogo, ja. Ker želim, da si spremeniš življenje, na boljše. Imela sem ogromno tečajnic, ki so šele pri 50. letu začele živeti svoje sanje. Nikoli ni prepozno, seveda, a ne? Ampak dajmo prej. Dajmo prej začeti živeti svoje sanje. Ker življenje je prekratko, a ne? Tako da, evo, zdaj bom jaz napisala par stvari, da mi ni treba poslušati, da lahko tudi sam gledaš, a ne? In sicer, kot sem že rekla, današnja tema so cilji, mesečni, letni cilji, cilji, ki bodo čez 300 let, ja, tudi čez 300 let si moraš predstavljati, kaj bo s tabo, in s tvojim brendom, in s tvojim podjetjem, in tako naprej, a ne? Tako da, evo, zdaj samo obrnem kamerco, takole, evo. In bova začeli, a ne? Kaj rabva? Zdaj moram sam še tukaj, da si računalnik prižgem, da jaz vidim, kako bo. Zdaj si to držim, ker nimam seveda tega le držala. Tako, to se pravi, bomo pisale, napišemo si, kako začeti posel. Kako začeti posel. Ok, in uspeti. Kako misliš? Ker velikih začne posel, a ne? Ampak mislim, da je celo 96% podjetij, ki propade v roku 10 let. In dej, pač ne bi to ti, a ne? In zato sem tudi začela v bistvu to bo serija v živo, če se bo le dalo, se bom vsak dan oglasila v živo, cel mesec, vsakeč bomo imeli različne teme in to je prvi korak, da ti uspe. Je, da imaš ti svoje cilje oziroma bom zdaj naštela, kaj vse potrebuješ, da ti uspe. To se pravi, kaj potrebuješ za uspeh. Prvo je motivacija. Moraš biti motivirana. Moraš biti motivirana, da zjutraj ostaneš, da gre zvečer zgodaj spat, da ne vem, narediš določena dela, da si napišeš cilje in tako naprej. Potem moramo imeti prepričanje v svojo storitev, v svoj produkt, v sebe, ok. V detalje tukaj ne bom šla, ker danes, kot sem že prej rekla, no, se bomo fokusirali za cilje, tako da zdaj to samo okvirno, kaj vse potrebuješ, takole, to moram premakniti, kaj vse potrebuješ, da ti bo uspelo. Potem potrebuješ marketing, seveda. Marketing, česa? Glavno je marketing sebe. Ok. Potem mava fokus. Brez fokusa ti tudi ne bo uspelo, šla boš po cesti levo, desno, gor, nazaj in tako naprej. Če imaš fokus, greš samo naprej. Potem imamo odpornost. To se pravi, brezbrižnost do tistih, ki imajo slabo mnenje o tebi, o tebi, o tvoji stvoritvi, ker vedno je najlažje sedeti na kavču in biti pameten za druge, ok? Tako da tu se ne smeš pač sekirati. Potem rabimo naprej še organiziranost. Če nisi organizirala, bo vse trajalo dlje časa. Tako da je ful pomembno, da se organiziraš. Potem imamo inspiracija.
In pa glavno, mislim, ni glavno, vse je ful pomembno, no? Ampak glavno za današnji dan, za današnjo temo so pa cilji. Recimo, predstavljaj si, kaj je to? Recimo, da je to čoln. Evo, takole morje. In zdaj, če imamo mi gor kapitana, bomo vedeli, kam gremo, a ne? Če pa kapitan ne ve, kam gre, en bo lutal po morju, en pa ve, kam gre, a ne? To je pa cilj. S katerim bo šla? To se pravi, ta ve, kam gre, pa imamo pa še enega. Ta ne ve, ta pa ne ve, kam gre. S katerim bo šla rajš? Ja, ta lahko, da bo prišel enkrat do cilja, ne? Ampak bo šel lahko tukaj okrog, pa tlele, pa naprej, pa nazaj, pa ne? Pa mogoče bo enkrat prišel do cilja. Ta pa, ker ve, kje je cilj, pot, ker ve pot, bo prišel hitreje in uspešno. Pri hrano si bo čas. Ok. Kaj moramo še vedeti pri ciljih? Pri ciljih je ful važen, kje se ti vidiš. Čez eno leto. Kje se vidiš čez 300 let. Mogoče ti je to malo scary, ampak meni je to ful pomembno. Meni to požene kri po žilah, ker delam nekaj več. Okay? Nekam, kje bom sam čez eno leto, ampak ker delam nekaj več. Ne? Želim pustiti temelje. In zaradi tega živim, živim zato, da bom te temelje dala svojim otrokom in svojim potem vnukom, pravnukom in tako naprej. Ne? Tako da jaz za njih delam temelje. Okay. Potem pomembno je, ne, ker tudi če ti rečeš, da vidim se na morju, ležim na plaži, a ne? Ampak v bistvu. Kaj bo to spremenilo? Kaj bo ta tvoj cilj spremenil? Zakaj je pomembno, da dosežeš, ne vem, da si na plaži, ležiš na plaži, pač nekaj bolj globok smisel. Okay? Bolj globok smisel moraš imeti za svoj cilj. To se pravi, recimo, želim zaslužiti 10 000 evrov na uro. Zakaj? Ker bom omogočila otrokom lepše življenje, ker bom omogočila sebi lepše življenje, ker mi bo denar ostal in ga bom lahko dala v dobrodelne namene, ker bom v Afriki ustanovila šolo, ker bom obnovila, hišo stare mame, zato da boste vedeli, kje so včasih živeli, ne da so vse podela, recimo, ok? Zdaj razumeš, a ne, kam gremo, v katero smer. Torej, zakaj si želiš doseči ta cilj? Doseči ta cilj. Potem cilj definitivno mora biti dovolj velik, ok? Cilj mora biti dovolj velik.
Če ni dovolj velik, ne bo zjutraj vstala zaradi njega ob 4 zjutraj. Če ni dovolj velik, te bo vsaka slaba stvar podrla in potem ne bo šla naprej. Velja? Mora te spodbujati. Spodbujati, ok. Potem mora biti, to mava dovolj velik, potem mava merljiv. To ti pomaga, da ga dosežeš. Ja, to je tako, ko si ti zmeraš svoje kilograme, pa rečeš, oh my god, preveč kil imam, prevelik trebuh, prevelike noge in tako naprej, ok. In kaj bo zdaj naredila za to? A ne? Tako da tudi za cilje moramo imeti, da so merljivi, ker nikoli ne bomo me skušali 10 kil jutri. A ne, to se pravi, moram skušati 10 kil do jutri, ja, itak da ne boš, a ne. Tako da sicer ja, je merljiv, ampak mora biti razumsko merljiv, ok. Tako da bova zdaj zanalizirala, kako recimo je merljiv v finančnem smislu, vela? Ok, greva. In sicer, merljiv. Merljiv je lahko, recimo, letno. Želim zaslužiti 120 tisoč evrov. Ok. To potem dava na mesec. Mesec, to je 10 tisoč na mesec. In ga potem še bolj ga damo v manjše dele. Na teden, tedensko, je to potem 2, 2, 5, 8 tisoč. Ok. Potem naprej mava dnevno. Dnevno. 322. In še na uro, ura, 40. Kaj se je zdaj zgodilo? Prej se ti je zdel 120 tisoč nenormalno velik. A je tako? Kao, ni šans, to je nemogoče, da jaz toliko zaslužim. To ne bo šlo in že tudi, če bi si tole samo pisala, ti ne bi uspel, ker imaš v podzavesti, to ni mogoče. Ampak, zdaj, ko sva medija to vse sicerile, sva prišla na 40 evrov na uro. Zaprav, 40 evrov na uro. To je pa že mogoče, a ne? To je pa recimo ena pedikura, ena nega, ne vem, a ne? Ok, to je, ne vem, da narediš permanentni plus prodaja artikla. A ne, zdaj pa je mogoče, zdaj ti je pa to čist normalno. S tem, da sem računala, da je 4 tedne dnevi, da je 5 dni. A ne, to se pravi 5 delovnih dni. In je to potem 40 evrov na uro. Evo, a ne, torej zdaj, ko smo to naredile, da je merljiv, da je to samo 40 evrov, ja, pa mogoče bi pa lahko mi, da to celo povečala, a ne? Ok. Potem vsak dan je pomembno, da si cilje napišeš. Vsak dan, zjutraj in zvečer. Zakaj? Ker to je edini dan, edini trenutek v dnevu, ko kontroliraš. Ni banana luna, kakor. Ko kontroliraš svoj dan v dnevu. Vmes, kar pride med dnevom. Ne boš mogla delati teh stvari. Med dnevom pridejo drugi ljudje, druge stvari, drugi trenutki, druge, ne vem, motnje in tega pač ne boš mogla narediti, ne. Zato zjutraj, takoj zjutraj, preden greš na WC in tako naprej, imaš zvezek in si piši. Ok, piši si, bom naprej tudi povedala, zakaj je pomembno, da si pišeš.
in zvečer enako, imaš isti zvezek, list papirja, da ne bo izgovor, nimam zdaj zvezka, ne bom danes to začela, ker danes boš mogla to začeti, ne? Piše si, spet si napiše svoje cilje, ok? Zjutraj in zvečer, ker to je edina dva trenutka v dnevu, ko jih ti lahko kontroliraš. Ok. Pišeš jih vedno v sedanjiku, kot da ti je to že uspelo. Ok. Ne vem, če si zaslišala, ampak zelo zanimiva raziskava, učinek iluzorne resnice. Kaj pa je to? To je raziskava, ki so jo odkrili, ta učinek, no, so odkrili leta 1977. In ta učinek iluzorne resnice ti govori o tem, to se pravi učinek ponovitve, je to. To je neka težnja po prepričanju, da so informacije pravilne po večkratnem izpostavljanju. Drugače povedano, če ti nekaj vidiš, milijonkrat, boš to začela temu verjeti. Tako, kot pravijo, ne, če se lažeš, enkrat ta laž postane resnica. In tako so tudi naredili raziskavo na to temo in so ugotovili, da to drži. Da v bistvu večkrat, ko vidiš neko stvar, zate postane resnična. In to pripomore pri naših ciljih. Kar pomeni, da si ti, ko si pišeš cilje vsak dan dvakrat, ti podzavest navajaš na to resnico. Ne vem. Do konca meseca bom zaslužila 10.000 evrov. Do konca meseca sem dobila 10 novih strank. Do konca meseca bom prodala 50 pedikur. In ko to konstantno ponavljaš, se ti to začne uresničevati. Najverjetneje to ne bo takoj ta prvi mesec, lahko pa, ker je odvisno tudi od tvojih vibracij in pa od tvojih emocij, ampak o tem ne bom danes govorila. V glavnem, zato je pomembno, ne? Ker v bistvu znanstveno je dokazano, da če nekaj ponavljaš, se ti to uresniči kot resnica. Velja? Ok. Potem še naprej imamo nalogo. To se pravi, prva naloga je, da ponavljamo. Se pravi, mava, prvi korak ponavljamo. Drugo je, da imamo slike okoli sebe. Slike, ne vem, plaže, avta, pač materialnih stvari, lahko tudi niso materialne, lahko je tudi ona šola v Afriki, ki jo boš postavila, če ti to uspe. Lahko so tudi tvoji otroci, ki so, ne vem, v študiju v tujini. Fokusirati se moramo na prihodnost. Fokus je na prihodnosti. Ne kaj je bilo, kaj je danes, ampak kaj bo. Okay? Ti moraš danes govoriti, kaj bo. Velja, ker si danes kreiramo jutri. Danes si kreiramo jutri. Ok? Nikoli ne govorimo, kaj je bilo, tudi ko imamo slike iz mori, ja, dejmo rajš, kje bomo. Ne? To se pravi, zreži slike, daj si slike gor, kako si ne vem kje, kljub temu, da še tam nisi bila. To te bo spodbujalo. In cilji naj bodo izjemni. Vedno cilje na izjemno in ne na povprečno. Ok? Ne na povprečno. Na izjemno. Izjemno. Vse mora biti izjemno. Tvoji cilji ne bodo izjemni, tvoje dejanja ne bodo izjemna in tako naprej. Velja? Ok. Zdaj pa imamo še naloga.
Dokončaj stavek. Do konca meseca imam, zaslužim, ne vem, napiši. Ok. Do konca meseca imam, zaslužim, to se pravi, ne vem, do konca meseca imam 10 novih strank. 10 novih strank. Imam 500 evrov več prometa. Ok, napiši si svoje, velja? Lahko jih napišeš več teh stavkov. Potem imamo, napiši si, to si zaslužim, ker, napiši, zakaj si to zaslužiš, ne vem, ker si pridna, ker delaš cele dneve, ker garaže celo življenje, ne vem, ker imaš otroke in bi jih rada peljala na potovanje, ker delaš cele dneve in si zdaj tega več ne želiš in tako naprej, ok, to si zaslužiš, ker si sposobna, ker si lepa, ker si najboljša. Velja? Potem napiši še, dopiši, do konca, dokončaj tale stavek, sanjam, da bom nekega dne, kaj? Bogata, zdrava, vesela, srečna, na morju, v toplicah, v hribih, ne vem. Ne vem, da ne delam, kakorkoli že, sanjam, pač to do, si dopiši. Ok. Zaprav, to imaš nalogo 1, 2, 3. Dokončaj stavke. In potem še ena naloga. Kar velik domače naloge sem vam dala, ja. Napiši si cilje. Na listek. Imej ga skozi pri sebi. 5-letni cilj, letni cilj, mesečni cilj. Lahko je tudi cilj čez 300 let, če si znaš to predstavljati. Jaz, ki si to znam, ker se mi zdi vse mogoče, ker sem tudi malo nora, a ne, mi je pač ta cilj pomemben. Ok. Več o teh stvarih bomo govorili tudi na našem tečaju, ki se začne septembra. In sicer v Elite Nail Master Class. Povzava je itak v bio, če te slučajno kaj več zanima, pejte si pogledat. Nina i Hribar.si / elite / nail / master class / Tukaj bomo govorile o vsem mogočim. Mislim, da sem ti danes dala tole domačo nalogo, ki, lej, če ne pretiravam, ti bo spremenilo življenje. Jaz sem prepričana, če boš to delala, ti bo spremenilo življenje. Obljubam, obljubam, res. Lahko si pogledamo še kako bo, kaj vse bomo delali v bistvu v našem tečaju. To je izjemen tečaj, to je najboljši tečaj na svetu. Tazga tečaja jaz še nisem videla. V tečaju bodo tudi drugi nohni stilisti, ne sem jaz. Torej bomo deležni znanja iz celega sveta. Potekal bo celo leto do avgusta naslednje leto bom vsak teden objavila en modul ali več. Ker je odvisno, koliko bom dobila sodelujočih. Teh nohtnih tujih stilistkov ne bom čakala sam do konca, ampak jih bom tudi kot presenečenje dala tudi vmes.
Prijavi se na povezavi, ki je v bio, lahko si pa zdaj šan še ogledamo vsebino, ali ja? Ok, Elite Masterclass tečaj. Kaj vse bo vseboval? Evo, tole vse bo vseboval. Če bi ti to vse plačala, to je samo cena za tečaje, če bi jih posebej plačala. Potem imamo pa še ekstra nail arte od tujih stilistov, ki je samo ena stilistka ima za svoj nail art računa 2000 evrov. Pridemo nekaj čez, ne vem, čez 10.000 v glavnem. Vrednost tega tečaja je, če bi jih kupala posebej, več kot 10.000 evrov. Jaz, ko sem možu to pokazala, je rekel, da sem pač neumna, no. Da po taši ceni, po kateri bom jaz to dala, je nora. Delali bomo vse, od naravne do podlaševanja z gelom, z akrilom, z dipom, poligelom, delali bomo marketing, delala bomo na svoji osebnostni rasti. Dobila boš tudi spletni nohtnik, če boš pa se odločila za letni program in plačala takoj, boš dobila še ogromno bonusov, o katerih lahko pač povemo, a ne? Tako, vsak mesec bomo imeli mesečni webinar, kjer bomo govorili o tvojem delu ali pa o delu drugih. Imeli bomo tudi skrito skupino. Dobila boš, če se boš odločila za celoletni program, boš dobila osebno svetovanje z mano, potem boš dobila knjigo, potem boš dobila cel paket za geli ždip, da boš takoj lahko začela, potem boš dobila 3-mesečni brezplačni dostop do programa za spletno naročanje. Tako da vse skupi še privrčuješ, če plačaš takoj. Pa če se boš podočila mesečno, ker verjamem, da eni pač si ne morete prvoščati letnega. Lej, samo s 67 evrov dobiš program, ki je vreden več kot 12.000 evrov. Ja, ne vem, mogoče ta sonce vpliva na me. Kot pravi mož, da sem crazy, a ne? Vedno me krega, kada imam pre nizke cene, tako da, daj, dokler me ne prepriča, to izkoriste, a ne, in se upište za, pač sam za 67 evrov mesečno, prvi mesec bomo delali naravno manikuro, imam tudi napisano, to se pravi, na tem linku imaš tudi napisano vse mesečno, kaj bomo delali, tako da tudi po enem mesecu se boš veliko naučila, kaj hočem reči, recimo, imamo mesečne naročine, imaš za Netflix mesečno naročino, za kar daš, ne vem, mislim, da je 12 ali 8 evrov, ne vem, ampak od tam nič ne dobiš, ne mora si spremeniti življenja, a ne, tukaj pa, če daš 67 evrov ali pa 697 za celo leto, plus bonusi, kaj itak je knjiga 86, potem dobiš material, kaj je 150, tako da, v glavnem, ne, v glavnem, zdaj imajo mesec motu, ne, dobro je vidno izklapljati si tele SMS-e in tako naprej, da ti ne zgine fokus. Ja. Ok, v glavnem, moj tečaj je edini tečaj, ki ti da možnost, da si spremeniš življenje, da narediš nekaj več iz sebe, da narediš več iz svojega življenja in ne sam iz svojega, a ne? Ti lahko izboljšaš življenje svojih otrok, svojega moža, svoje družine, prijateljev ali pa pač afriškim otrokom. Tako da sebično je, da ne greš delati svojih, na pot svojih ciljev, ker lahko si izjemno na tem področju. Velja? Ok, v glavnem, zdaj bom pa nekaj govorit, ker mi je že ful vroče. In se slišimo v kratkem, sigurno z neko novo teorijo, z novim znanjem, z meri, ko grem iz uživo, si kar zveze prines, pa si piši. To ti bo nucel, res, jaz si pišem skozi, jaz, ne vem, konstantno vsaj 3 ure na dan posvečam dodatnemu študiju, tako da imam ogromno popisanih zvezkov. Plus še zvezke za cilje imam, ne? Tako da dan so shopping po zvezke. Lepo se me, če imaš kakršno koli vprašanje, mi javi, mi napiši, če si naredila domačo nalogo, ne, če si, naredi domačo nalogo in mi jo lahko tudi pošleš, če želiš, a ne, ali pa mi sam napiši, naredila sem nalogo, velja? Čau!